Po naših podatkih je prišlo do ob 18.40 uri na prizorišču shoda, ki ga je imel gospod Kramberger, do strela. Po prvih ugotovitvah je bil ta strel od dan sprožen iz precejšnje oddaljenosti, približno 150 metrov. Neki indici kažejo na to, da je storilec streljal iz hiše oddaljene približno 150 metrov od kraja, kjer je bil gospod Kramberger zadet. Lahko vam povem, da je v 5 minutah so bile na kraju dve policijski enoti oziroma dve policijski patrulji. Ob 19 je bila izvršena blokada območja v radijusu 10 km. Aktivirane so bile posebne policijske enote in oblikovan oziroma formiran tudi operativni štab, ki spremlja celotno akcijo. V tem trenutku kaj več o motivih, osumljencih, storilcih ne bi mogel reči. Rad bi rekel samo to, da preiskava poteka, da so vanje vključeni strokovnjaki iz Mariborske uprave za notranje zadeve in da pri tem sodelujejo tudi strokovnjaki, policijski strokovnjaki iz Ljubljane. Zaprosili pa bomo za pomoč tudi sodno-medicinske izvedence iz Ljubljane. Torej, kot dežurni preiskovalni sodnik sem bil tistega dne okrog 19.30 se strani stalne službe v Mariboru obveščen, da je prišlo do dejanja v Jurevskem dolu, v katerem je najbrž, takrat je bilo rečeno, najbrž umrl Kramberger Ivan. No, glede na takšno obvestilo sem odšel na kraj in opravil ogled. Kolikor se spominjam, sem na kraj prispel okrog 20.30 in potem sem vodil ogled, ki je trajal do približno 1.30 po noči. No, tekom tega ogleda smo zbirali predvsem tiste najnujnejše podatke, ki bi kazali na to, kdo bi utegnil biti osumljenec. Tega dne sem bil dežurni tožilec in sem ob 19.30 uri dobil obvestilo, da je pač prišlo v Jurovskem dolu do streljanja na Ivana Krambergerja.
Zato sem se seveda kot dežurni tožilec odločil, da si kraj dejanja ogledam in sem skupaj s preiskovalnim sodnikom odšel na kraj dejanja. Med ogledom sem bil strani delavcev UNZ-ja in policije tudi obveščen, da so tega osumljenca že prijeli. V tem času so delavci kriminalistične službe tudi prijeli takrat še osumljenega Rotarja in ga še istega dne privedli k preiskovalnemu sodniku. O tej privedbi sem bil obveščen in sem seveda takoj predlagal, da se osumljenca nemudoma zasliši. To je preiskovalni sodnik sprejel, opravil je zaslišanje osumljenega in pri prvem zaslišanju je osumljeni seveda takoj zahteval, da se bo zagovarjal s pomočjo, strokovno pomočjo zagovornika in je pooblastil odvetnika Bukovnika iz Lenarta. Peter Rotar je priznal že ponoči, da je streljal na Ivana Krambergerja. Jaz kot odvetnik pa lahko storim proti njegove volje samo tisto, da iščem, kljub temu, da obdolženi, domnevni obdolženi prizna storitev kaznivega dejanja, da iščem vseeno oleševalne okoliščine ali pa druge dokaze, ki kažejo na to, da ni storilec kaznivega dejanja, ali pa da predlagam tudi proti njegovi volji posamezna izvedeniška mnenja, predvsem z področja psihiatrije in podobno. V tem primeru je Peter Rotar priznal storitev kaznivega dejanja. Priznal je, da je prejšnjo večer streljal na Ivana Krambergerja. Tukaj smo prišli z nogometaši iz nogometne tekme. Sedli smo si Iveka, smo poslušali, kako je v svojem predvolilnem boju nastopal, mu ploskali, podarili vmes dres našega kluba. Ko sem se vrnil, sem po približno minuti je počilo. Najprej sem pričakoval, da je strel prišel iz zvonika, odprta je bila okna, okensko krilo. Ko sem prinesel dres od očeta in sem ga dal v avto, sem se vsedel v katro, katra stala nekje tu, mislim na tem mestu, ne. In sem se vsedil in sem naštimal ozvočenje, ne. In naenkrat sem počelo. V prvem trenutku nisem vedel, kaj je bilo, sem mislil, da je počelo v zvočnikih, da se je kaj pokvarilo. In sem odprl vrata in sem pogledal nazaj proti njemu, ne. In takrat sem videl, kako se je opotekal proti gostilne. Vstope 3-4 korake in potem je padel. V Mercedesa, tukaj smo ga dali, smo ga pomagal odnesti. Jaz sem bil za Kramberg Ivo umrl že tu na moji roke. Ne? Razporedil sem takoj nogometaše, da so blokirali iz vseh treh strani Lenarške, Partinske in Jakobške cesto. To je bila minuta dve, ko sem se vrnil iz te blokade. Organizacije blokade so me takoj poklicali tja. Joža, pomagaj. Naložili smo ga v avto, vendar... Thank you.
Vstal se je čist normalno, kot običajno, tam okrog pol šestih, šestih. Šel je na prvi miting, ob osmih je imel prvega, tako da je bil dan čist normalen, od, ko je pa pri, mislim, nervozen, ni bil sigurno ta dan nič. Še zelo dobre volje je bil, imeli smo zelo veliko gužvo tu v gostilni, enih par avtobusov je bilo tu, pa to je pa htel še otroke, v jutru jih je imel zraven oba na prvih dveh mitingih, da bi mene, mislim, da ne bi jaz bila tako obremenjena za otroke doma, ne. V jutru sem bila zaprta noter, ko je šel Peter na lov, ne, ko je šel gor v les, bila taj so. Ob osmi tak je prišel nazaj, za kjero vidimo, meni ni treba ostajati, ker sem bila bolana takrat, ne. In je rekel, jaz mama sem samo pravo vodo, si je gor nastavil, če boš tukaj ostanila, boš gor nadevala v sterilniki. Nekom pa jaz prišel nazaj, bom pa sam na fotel živino, smo imela 69 let, 14 let starega. Pravzaprav zadnje besede je zdaj težko povedati po dveh letih, ne. Ampak... Rekl je, jaz grem, ne, to je že prej rekel, vedela sem, da bo šel, da ima shod ta ob kelki uri, ne, tak da je rekel, jaz bom šel, ko se je oblekel, je pravzaprav jaz bom šel, ne, ko bom gotov. Pol ga pa sploh nisem videla, ko je šel, ne. Ste vi slišali strel, ko je počelo? To sem čela. To ste slišali. Kje ste takrat bili? Kot... Tu vejno, na klopi. Sem sedela pa poslišala, kje vam pjergajo. Se vi morda spomnite, kakšen je bil ta pok? Je to močno počelo ali je to lovska puška ali kot vojaška? Vede kaj, jaz sem se mislila, da je petarda bilo. Da je petarda? Ne inače, kot da je petarda bilo. Smisla, da te imajo odmor, on je dosti govoril. Mogoče je zdaj malo odmor naredil. Jaz sem pa imela verke skupano. Pa smisla, da bom si posejala salato, so ženske vilde, smela seme kupljeno, bazaljanko. In smisla, grem vrt, tečas pa posejam, smela to dolo na teleče rambo. Ja, bil sem predsednik senata, ki je obravnaval umor Ivana Krambergerja in ki je obsodil Petra Rotarja na 9 let zapora. Ta kazen je više sodišče v Mariboru po pritožbi javnega tožilca zvišalo na 12 let zapora, obe sodbi pa je potrdilo Vrhovno sodišče v Ljubljani. Jaz nič ne vem, jaz sem ga videla, samo iti kroška je kosita, to sem ga videla. Te, ko sem vina sedela, ne, pošpite sem se pa ne vedela, da nimala, ne. In on je ženski je rekel, da sem ženska jaz, rekla Peter, boš šel ti pokazal, ali bom šla jaz pokazala, pojčeke. Je rekel, mama, i ti, je rekel, jaz se kroška nisem nič upravila, ker sem je vidoma, sem bruhu, pa sem ga videla, ker svinski štal je bil, pa je bruhu, javni nič. V postopku je bilo s pomočjo izvedencev, balistične stroke podrobno je pojasneno, zakaj krogle niso našli, torej da se krogla razpršila, zato sta obstajala najmanj dva dokaza oziroma tri, torej sama rana, potem odbiti smrekovi vršički in pa poškodba otroka, ki je torej, sedel v neposredni bližini nastopa Ivana Krambergerja. Torej krogle res nismo našli, streljna rana pa nespodbitno kaže, da krogla morala biti, se gre vendar za streljino, se šlo za streljino. Neka pa mrte, je rekel, ne bolnico so apelovali. To mi je te on rekel, neka je lebi bok, neka kjer bo se te zato znaš. Neka ni zapstven, da ova ženska pravila to, da ga maje tak na peki, da so vropeti vin zvonili, ko je imel shod, ne. Tam so vin zvonili, v Lenati so mislili bek spraviti, na Ptuji so ga že mislili, v Ljubljani pa ga niso htjeli, ker tebi takoj vedeli, da je tam so oni krivi, ne. Ja. To je namreč tako, sodišče je vzelo za dokazno podlago izvedenče ugotovitev, da bo streljeno iz te smeri, ker pa je Peter Rotar do podrobnosti priznal in povedal, da je streljal iz okna, cela vrsta dokazov pa je kazala, da je on pri oknu, torej odložena puška po krovčki od daljnogleda, podobno, da je pri tem okno torej očitno stal, je sodišče potem povezalo, da je bilo streljeno iz okna, povezalo je torej ugotovitev izvedenca z zagovorom obdolženca. Ta dva dokaza skupaj sta torej predlagali podlago za sklep, da je bilo streljeno iz okna. Jaz pa vidim, eden policaj leta tukaj, sami sreče, s puško.
To sem videla, en policaj je letel na našo dvojišče, sem mislila, samo vrata odprta, če boš kaj rabo, bo že prišel noter, ne. To sem videla, ki je imel to taško, da je bil policaj. On je pa imel navadno karjera, so srečo, kaj gol letel. Sem mislila, kaj se to pomeni, ne, se nisem vedela, kaj se to pomeni. Bolj pa snodiram, kaj bi to ne bilo, pa grem v moji hišo tam, ko ste slikali, vem tam gledam, vidim Špinglera, peta, stara dva, tudi sta vojšla, sta se v avto spokala, sta vojšla. Ja, jebem, ti je to nekaj, mora biti narobe, ne, sem se mislila. Gospod tožilec, še vedno ostaja vprašanje kljub izvedeniškem mnenju, da krogle niso našli, krogla, ki je prekinila življenje Ivana Krambergerja. Na ta način se tudi ni mogla določiti puška, če niso našli krogle. Kakšno mnenje po dveh letih zdaj vaše, ni krogle, ni puške, Peter Rotar pa je obsojen za oboje? No, torej, moje mnenje je še vedno takšno, kot je bilo tudi v zaključnem govoru. Pripričan sem, da je to dejanje storil obdolženi Rotar in tudi pripričan sem, da je sodišče pravilno ravnalo, da je obdolženca obsodila. Na sodišču in v preiskavi vedno priznaval, da ste ustrelil Ivana Krambergerja. Zakaj ste priznal? Še danes ne vem zakaj. Dojme je kaj no dal, kje sem dobil, kaj spijalče, na kak način, še danes tega ne vem, na kak način. Ne. In to, kar sem prej prvič rekel, nisem s tega pol spremenil na obravnave. Niti odvetnik mi ni rekel, ne kar koli nič in jaz sem tisto, kar sem prej onim rekel, tako sem jaz tudi pol na sodišču rekel. No, vi ste že tisti večer, na dan umora, že... Če so me pa toliko preseljevala, ona dva tista kriminalista, pa sta me tam najrišen, kje sem bil, kak sem bil, ono, tretjo. Niti jaz nisem čuh pokniti, jaz sem bil v hiši takrat v moje nove. Samo jaz nisem slišal, da je poknil. Vete, pol sem se spomnil to na dobi. Mene je moj brat povedal, da se ga ustrelili. Tam so stali pred hišo našo, so stali mati, se spomnim, pa od brata punca, no, zdaj že žena, so se nam skleto poročila. In ne vem, kdo še drugi, v glavnem večjih je tam stalo, jaz sem pa šel gor v novo hišo po ječme za svinje. In zdaj pa jaz ne vem, gori vem, da sem kadil, pa sem tudi sedel vsem gori, ali sem kaj zaspal zmes, pri me duši jaz nisem čel, da je poknil. Meni je brat povedal, koliko se zdaj spomni, da mi je brat povedal, da se kam begajo streljili. Pa če bi že enokrat streljil, bi ne bi zdaj nekaj tajil, ker nima smisla tajit, ne, kaj bi šta tajil. Če je resnica, resnica, ne me šta tajit. Če pa to ni resnica, da nisem strelil, pa to mene vsakem pamet kazal, da tam kugla ne prišla. Ne. Jaz ne vem, kaj so bili za ne šašljaki, poleg pri moj duš, ne me drugače reči. No, jaz sem sodeloval pri preiskovanju umora Krambergerja kot strokovnjak za balistiko. Sodeloval sem pri ogledu, drugi dan pri rekonstrukciji in potem tudi kot izvedenec na glavni obravnavi. Že ko sem prišel na ogled, so pravzaprav imeli osumljenca in približno se je vedelo, s kere strani je bilo streljano. Kakšnih posebnih materialnih sledi pa ni bilo, na podlagi katerih bi lahko ugotovili mesto, s katerega je bilo streljano. Ampak pri rekonstrukciji je tedanji osumljenec pokazal mesto v svoji hiši in tudi okno, skozi katerega naj bi streljal na Krambergerja. In to je bilo pravzaprav edino okno, edino mesto v tej hiši, s katerega je bilo dobro vidno mesto, na katerem je stal Kramberger v trenutku ustrelitve. To se pravi, da je pravzaprav ni bilo nobenih takih materialnih sledi, na podlagi katerih bi lahko določili mesto strelca, ampak je bilo to pravzaprav potrjeno na podlagi pričevanja osumljenca. To, kar je povedal osumljenc, to je bilo mogoče. Se pa morajo vedeti, kodiče, se pa niso nori, so vse šolani, Madonna morajo vedeti, odkot je kugla prišla, pa če je to, to je nemogoče, kar je to. Če pa balistik sam piše, jaz nisem rekel, da je bilo v tiste okne streljeno, ki je Rotar pokazal, ker ne more biti, ne. Ker če bi bil Krambergerja tako zelo pripogljen,
da bi lahko šla to metek not, pa podlo padico venček, kogla ni smere spremljala, ker je lepo povedal zdravnik. Zdravnik edino je pošten bil, on je povedal resnico. Potem bi morali vsi padn preko ekran prve kuglu, da bi kugla sploh do njega prišla, nekaj, to je očitno, to bi moral vsaken jasno biti, jaz ne vem, kaj so to sploh gledali na sodišči. To se meni se to čudno zdi. Ali so taki bedaki, ali so me hteli ravno, da jaz moram biti kriv, ali je to bilo odkot, kak je pritisk, z kakve više sile. To razhajanje ni bilo pomembno. Ni bilo pomembno preprosto zato, ker je šlo nesporno za eno kroglo, ki se je po mnenju izvedenca medicinske stroke gibala na tak način, po mnenju izvedenca balistične stroke, ne, pa na nekoliko drugačen način. Torej, drugače sta ocenjevala kvečemu le smer, ne, to ne smem reči, da je smer krogle. Ja, saj še malo tisto sodbo, to vse si nas prebral. To je prebral. Ja. Samo koliko vem, da zdravnik je redno bil pošten, oni pa so sile veli. Sada pa če on delal obdukcijo, pa on to je rekel, pa povdaril je celo na sodišče, povdarjam, da kogla ni spremenila smer. Ne. Balistik pa to dvome, ne, tisto dvome je drugo, nekaj dvomeš, on pa dejansko obdelal obdukcijo, veta da ve, da je to resnina. Ne. To so naredili, ko šolar, ne, če ne bi šolar iz 8. razreda, boljše je ugotovili, ko so tudi ugotovili, pa malo, kaj je nemogoče. Ne. Ker je bilo pa lepo jasno od strani obeh, da je ta krogla se odbila kot lahek projektil. No, vi ste na samem sodnem procesu povedali, da niste, tudi v izvedenškem mnenju piše, da se niste odločili za okno kot strelno mesto, ampak ste zapisali, da je možno, da iz te smeri prišla krogla. Ja, samo to sem lahko povedal. Na podlagi pričevanja prič, ki so povedali, kje je Kramberger stal v trenutku strelitve, kako je bil obrnen. Potem so bili še na smreki, ki je nekje za njim stala, bili odkriti drugi dan pri ogledu sledovi strela, ki je polomil vejice. In potem, kot sem že prej povedal, pričevanje osumljenca. Na podlagi vsega tega sem lahko ugotovil samo smer, iz katere je krogla priletela in sem tako res tudi v mnenju zapisal. Gospod Golja, krogle niste našli, čeprav jih je iskalo velika količina policistov. Zakaj niste našli krogle? No, to pa ni ne čudenega, ker krogla je letela v smer, v kateri je bil pravzaprav odprt prostor, so bile njive, travniki. Naslednji dan po oboju je bila narejena rekonstrukcija na kraju, kjer je imel pokojni Ivan Kramberger predvolilni govor oziroma začel se pripravljati za nove volitve. Presoten je tudi bil Peter Rotar, preiskovalni sodnik in pa gospod Golja kot izvedenec balistične stroke, izvedenec za kriminalistiko in vodja Kriminalističnega inštituta v Ljubljani, ki pa je po mojem mnenju tudi istočasno vodil preiskavo. Bil je najvišji policijski uslužbenec na kraju dogodka, kjer je bilo še najmanj okoli 30 policajev, kriminalistov in delavcev državne varnosti. To je pomembno zato, ker je dejansko kraj dogodka izredno utesnen, to je med hišami, na zelenici in takšno število policajev je te sledove, ki so tam bili eventualne, prej uničilo, kot pa jih ugotovilo. Kasneje in tudi tiste dani pa kasneje je bilo ugotovljeno, da niso ugotovili nič, da tudi tistih dokazov, ki bi jih po mojem mnenju morali slikati, dokumentirati na različne načine, tega niso izvedli. Niso slikali smrek, ki so bile obstreljene, niso iskali eventualne sledi luknje v asfaltu, kjer bi se naj domnevna krogla odbila, niso dokumentirali mesta, kjer bi naj Ivan Kramberger bil ustreljen oziroma kjer bi naj na zadnje stav, kjer so bili sledovi krvi in podobno. Gospod Golja, ali je možnost, da bi nekdo v Sloveniji izpodbijal vašo izvedeniško mnenje in dokazoval za drugim argumenti? Je ta sploh teoretična možnost? Ne, jo ni. Ker pravzaprav tudi nič tazga nismo našli. Imamo samo pričevanje v glavnem. In je celotna raziskava je temelji na pričevanju? Ja, na pričevanju, ker nismo našli krogle,
Našli smo pa v osumničevi hiši puško, v kateri je bil tulec, v njem sveže saje, kar pomeni, da še ni preteklo dolgo časa od tega, ker je bil ta tulec izstreljen. To laž je, da je puška smrdala po svežnem spodniki, to je laž. Oni so imeli puško tam, oni bi mogli ugotoviti, če je bilo res tisti dan s puško streljeno, ni bilo streljeno, ker ni bilo, to je laž. Vem, da sem hodil nasenjati na 3 dni, a 4 dni sem hodil nasenjati in nisem ga mogel dobiti, glavno sem ga falil, enkrat sem pa samo streljil in tisti Turci je v puški ostanil. Gospa Marija, vi verjamete, da Peter ni ustrelil Ivana Kramberga? Ja, videla nisem, ne? To jasno moja jeste. Samo jaz si mislim, da skoraj ne more biti puška, je bila to in ne more biti, če je puno drevja, da bi on lekel njega resno tam dojte opo. In tako je pijan, ko je bil, ne? No, vse nah je bil to, ko je prišel dojte, ko je tisti ječmen prinesel, tisti kuhni je ravno bil ječmen nasipan. Veni pa pšenica, ba je, tako jasno, še ne bila gora, ne? In vitro je, in to je prvi ščer, ki je povedal oktobra, ko je bila pri njemu, ki mu je knjipla Župjanec, pa žena, ko je ona medicinska, ki mu je neke tablete prepovedala, je rekla, zdaj si še bolj boš pozorila, če vse te tablete jel. To lahko praša tega, če jaz lažem. In te je pa, ne, te pa je rekel, tiste tablete odstavil, je rekel, in vidiš, zdaj začnem kapirati, je rekel. Kdaj sem jaz tiste pokrovke, dužel. Mi smo en den 4 ali 15 je bilo, smo čistili okolj poslopja, smo kosili pa čistimo tu. In je zagledal en kolega, tudi moj, tudi lovec, prgaj Zdenko se piše. In smo zagledali se njega na sosednje tronki poleg naše kmetije in je rekel jedne, ne vem kjer je, ne grem pa v daljno gled. Pa sem jaz šel tisti dvog let, pa ne sem, in smo tudi ti sosednje gledali. In potem sem tisti dvog let v bistvu tam zadi zaštavljal ena ruta, tam na tisto ruto gor in skozi noč je zginil, smo ga pozabili in ga nekdo vkradil tisti daljno gled. Tako da zdaj, ko sem jaz hodil na senjat, nisem jaz dvog gledal, sem poklopce mogel drži, tako da sem s tem daljno gledal, kaj imam na puški, sem gledal senjat, kaka je pa to, ne, skozi ta daljno gled. In sem jaz tiste poklopce dal v žep in sem jaz tiste poklopce v žepu pozabil. Potem pa, ko sem šel gor po ječmen za svinje v Novo Beto in ko sem se prepognil, ko sem mislil not basati ječmen, pa me nekaj tiščih žepi, pa sem se zravnil. In sem ven z žepa, zdaj so pa bili poklopci v daljno gledanje, sem tiste poklopce zdaj v žepa ven, pa sem tam gore na okno, da na tak način so tisti poklopci na okno gore prišli, to sem jaz na dobe to ugotovil vse, ko sem to začel razmišljati, to treba več kot leto dni, to treba preko sem jaz... Tega vi niste povedali ga preiskali? Ne, nisem povedal, ker niti vedel, ne, sem to sem jaz to zdaj pol ugotovil vse, pa tudi do, na kak način, da je bil Kramberga streljen, to mi je brat povedal tam najši, sem tudi to na dobu, kot je bilo, se tu treba brata tam najšega vpraša, Brankota, tu. Vse jih je več, bilo vse bila mati zraven, pa tudi bila punca, vedno zdaj je žena bila zraven. Tako da tudi tistega nisem vedel, da so Kramberga streljili. Ne. Pol edino sem pa slišal po noči, da je bilo te, ko sem je vozil na dzen krvi vljena, to sem pa slišal, ja. Ki je Igor Bovčar izrekel so žalje, to je bilo po radiji, te pa vem, da oni policaj tako je vglasno radio, tisto sem slišal. Gospod Bovčar je prišel na kraj dogodka v hitrem času za helikopterem bi peljal. Kakšno funkcijo je gospod Bovčar odigral v preiskovalnem postopku? Kakor jaz vem pravzaprav nobene, ampak da je to funkcijo odigrala njegova služba. On je prišel na kraj kot funkcionar, kot minister, ker mislim, da se tudi spodobi in da je njegova dolžnost. No, ko je že on odhajal, sem pa jaz prišel na kraj pa kot strokovnjak. Kdo je tu preiskavo delo? Da so moje, brez moje gazda hiše šli v preiskavo delo, pa vete, kako so postigli. Vse nimam, boste videli, kako imam. Prosti, prečekovani ste prišli, je vse razmetano, ampak kako je, je. Ampak, da so oni postili meni tako, tudi, tako da se tovoljak Javkovih kiši za mene. Da to so bažabe za mene, tisti ljudi, ko so bili tu za sebo, za pričo, se zeli... To je preiskovalce. Preiskovalce, ja. Ja, vi ste nujni postopek, ja. Se mogli narediti. Nič nujni, čujete, ja. Če je nujno. Zakaj pa te Bovčar bil tu že 15 minutah, te me mene tudi 2,5 ure iz krka dobili. To če ja 4 ure z avto prijem. Ne? In kaj brez mojega dovoljenja pa noter pa premetačil delati hišno pol, hodil. Hiša se zapečati, mene se obvesti, jaz sem tam prijavljen, oni imajo na spod, mene bi policija tam poiskala, poklicala. Ker veš, kaj je tudi lago sran, da ne bo, vsak dan smo spili pol litra šnopsa, tako ki mi še nabruha je šlo na sodišče, pa rekel, kak je šeljče šnopsa, sem spil sramota, ga ne bo, za tisto, kaj smo hodil malo delati, bar rabi gor.
kak je sosed, me sram ga ne bil. Če bom daj govoril, že samo kot sosed, odnosil do meni, neče med njim. Ja sem takrat rekel na sodišču, sem rekel jaz kot sosed in, ja. In kot 8 let, da sem nisem bila dobra, ampak sem prepričan v to, da on tega ni storil. Moje mnenje, vem pa ne, jaz sem bil 450 km stran. Jaz nimam Bog sačuva ne proti, pa jaz sem se dan smenja, da ga ni on, ne. Ker on dobro ve, koliko smo spela, sam ve, pa žena tudi njegova ve, da se pravim, da mi čas je celo na bruhanje je šlo. Tisim, pa zakaj on ne pil tistega šnopsa, kaj meni dajo? On je pil drugi šnops, pa jaz drugi. Kaj je hodič me zelo namešan za njega, satan, jaz tudi ne vem. Še dan se ti zaplaša, samo je gor, so še tice zgodnice, no, ti so pravo blinje, skrka, ne. Pa šnops gor tak, če ti je res kaj Bogu v želoci, pa to, da ti se ga spiješ, pa ti je bojš, ne. Oni mislili, da je mogoče natisnem, kaj pa nič, ti se baš bolj, vse pa nismo ene plaše spigla, ne. In v takih plaših, pa v kakih manjših plašah, pa to je šnops, pa ptaki, pa kik to je zmerno ben noter, ne. In mi, on je sedel tu, pa tu jaz, pa tam, pa smo ova dva taka, ki ga rada, tu su kakih glažek. In oni, ko so preskavili, su meni sve plaše, pa su vidjeli, meni je bilo toliko, drugi toliko in neće tega bilo. Jaz nisem bil, kaj mena sodišči to tja pokazal, preskovali sodnik, pa sem jaz to pogledal. Če bi jaz kaj drugo rekel, da je bila ena flaša, ali tri, ali pet, bi se vse zlagal, ampak jaz sem dejansko povedal, da je dosti flaš not, ne. Koliko je pa spil, pa jaz da ne moram reči, kje bom treba zvel, koliko ti se tisem dnevi, ali pa ti sem tjedni spil, ne. Ja pa bez vero sodin. Na mize v Roškarovi kuhinji so bili tri kozarci. In sicer je Peter Rotar povedal, da je pil vino iz kozarca za oziroma iz skodelice za čaj in pa iz manjšega kozarčka, iz katerega je pil žganje. Zraven je pa še bil vinski kozarec, dva deci, iz katerega je zatrjeval, da on z tega kozarca ni pil. Isto so pa tudi trdili Roškarjevi, da tega kozarca tam niso pustili. Kdo je iz tega kozarca pil, nam ni znano. Dejstvo je, da je policija upravljala ogled te hiše po noči in da ni jemala nikakršnih sledov, prstnih otisov, raznih mikrosledov in podobnega. Ni dokumentirala tega streljnega mesta, v katerem ki se je nahajalo v zadnji sobi in iz katerega je bil najlepši pregled na trg, na katerem je imel Ivan Kramberger svoj zadnji govor. In z tega okna je tudi po mnenju obrambe bil ustreljen. Tam pa tu bi imel lepo zvok, gled, tako da ga imam na muho vsakega, ne. Spomnim se pa, ko sem bil zaslišan na glavni obravnavi kot izvedenec, da me je, potem ko me tožilec pa sodnik nista nič več vprašala, prašal, teda ni obdolženec, ali je mogoče, da je v trenutku, ko je on streljal proti Krambergerju, streljal tudi nekdo drugi, da on ga ni zadel, tisti drugi ga pa je. Kaj pa glede streljanja samega? Vi ste ugotavljali na strelišču, da puška ni bila najboljše pripravljena. Ja, puško smo preizkusili na strelišču in smo videli, da pri razdalji, pri strelni razdalji, v kateri je bil streljen Kramberger, nese nekako 10 cm više in malo v desno, kot pa v točko, v katero merimo. Peter Rotar je bil tisti dan totalno pijan.
To so pokazale zdravstvene analize. Kako je lahko takšen pijan človek, strelec, tako precizno ustrelil Ivana Krambergerja? No, mislim, da to ni problem. Nekaterim se celo, kadar niso pijani, roke tresejo. Če so pa pijani, pa lažje nekateri ljudje lažje kakšno stvar v redu upravijo. Prvič, na moje štrofe za pijanosti, ki trezno ne smo v trofe, dosti, kad se bojte kaj za kuglo streljati, pa to za stotinko milimetra, če migneš, veste, kam gre kugla, v 200 metrih ali pa v 100 metrih, če si malo migno, kam, kaka razlika, to ni šrov, če bi to šrovtom strelil šibe na neco, bi rekel, ne skuglo, pa to mora biti precizni, to so posebni strelci, precizni strelci, da to lahko, ker jaz koliko imam trofej, jaz sem večinoma z drugo pučko strelil od onega Petranca, kaj lansko leto mojo čino dijeka, jaz to pučko nesem trofil, od ma celo piše, da bi jaz to videl, jaz to te puške sploh ne bi kupil, da je celo povozil strelkno to pučko, to sem zadnjič beral, če bi jaz to vedel, jaz sploh ne bi kupil te puške, se je to puška bila s traktorom povožena. Se nisi mogel prej sploh ne trofiti, no, zdaj nah, pol mi je sosed, neki daljnogled gor naredil, pa je on doma nekaj prestrelil, tako da se še nekak lahko strelil. Ne. Jaz nisem vedel, da bila ta puška povožena, do zdaj nekaj je pisalo zadnjič. Gospod sodnik, v samem sodnem procesu je tretji dan razprave bilo izrečeno nekaj besed tudi glede preiskovalnega postopka. A se vidimo, da spomnite, šlo je za stol, za drugo streljno mesto, za neke steklenice, kozarce, ki so se našli na mizi. A se spomnite tega? Torej, spomnim se, da sem tudi sam bil zaslišan kot priča, predvsem v zvezi z municijo, ki je bila na mizi. Ta municija je bila na mizi naslednji dan, ko smo opravljali rekonstrukcijo. Kot sem že omenil, je bil ogled opravljen takoj po dejanju, še istega večera. Pri tistem ogledu smo bili pozorni predvsem na to, na tiste dokaze, ki bi otegnili kazati, na to, kdo je osumljenec, odkot je streljeno, skratka, na tiste prve podatke, ki so bili najnujnejši. Tako smo si tudi natančno ogledali hišo, mislim, da Roškar, ja. Roškarjevo hišo. No in v tej hiši, v kuhni, je takrat ni bilo municije. Pri tem ogledu te hiše smo bili pozorni predvsem na možnost, da je bilo streljanje z nje. In lahko rečem, da je izključeno, da je bilo streljanje z tiste hiše iz več razlogov. Predvsem prah na oknih, pajčevine, ogledali smo si tudi podstrešje, kjer je bilo zaprašeno nobenih sledov. Skupaj s preiskovalnim sodnikom in Petrom Rotarjem smo šli po sledi dogodka. Šli smo v hišo, ki je najvišja lezeča nad tem mestom, kjer je Kramberger nazadnje stal. To je Biroškarjevo hišo, kjer je po mojem mnenju bilo mesto, streljno mesto, kjer je morilec stal oziroma streljal na Ivana Krambergerja. To mesto je bilo jasno, razvidno. Domnevni morilec je utrgal sedalo stola, na katerega je celo zaradi tega, da bi lažje streljal oziroma imel boljši pregled, stopil in je bil jasno vidna sled na tem stopalu, kar je bilo razvidno iz fotografije, ki je predložila policija. Policija je to sedalo stola odnesla, vendar je iz neznanega razloga to sedalo izginilo. In ta stol, jaz zadnje vem, oni trdijo, da bi ta stol bil baje tu nekje pri okni, tako je meni znotraj rekel sodnik, da tu nekje bil in da bi bile zdaj stopinje. Tukaj je bil nekaj kavč oziroma nekakšne stvari. Samo palome je bilo. Ja. Nekakšne stvari so bile naložene. Ja. In po našem mnenju je ta domnevni storilec otrgal ta stol, sedalo tega stola in se to sedalo stola nastavil nekako v tej višini. In na tem sedalu se je jasno videla sled stopala noge. To smo zahtevali, da kriminalisti to pregledajo, naredijo vzorce, vendar je bilo to odbito. In kasneje je bilo sporočeno, da je to sedalo stola uničeno in da tega dokaza več ne. Ne glede na to, da preiskovalni sodnik trdi, da je bilo tukaj zaprto in prašno je bilo takšno kot je danes. In to isto, ono je bilo prašno. Jaz nisem zgodil, da te vi prišlo, ne čisto. Moče, pa če vi ne pač, ne.
ni bilo nobenega suma, da bi bilo tam streljeno in da bi ta munica imela kakršno zvezo z obravnavim dejanjem. Ta munica pa se je pojavila naslednji dan na mizi iz tega razloga, ker so seveda delavci UNZ-ja kasneje še natančneje to hišo pregledali. Te pa gledam gor proti Joška, te pa pride kombi, pa puno policije že to. Te pa pride je pesa v inšpecije, hoč sem mislil, da je toti pes pa bo zdaj najšel, ne? Kdo je zdaj to bil krivec, ne? Pesa žena je okoli hiše, gre pes okoli hiše. Te pa tapete ribniki, pol pa ga je htel, da bi ga tudi sam, ne? Pes ni htel iti. Te sem si mislil, te jaz mislil, kaj pa te zdaj to pomeni. Te pa je zdaj vrata odprl pri kombe, pesa brčno vrit, pes pa skočil v avto noto, pa avto zaprl, pa gotovo, ne? Pišite naše občutke, ko vam začena kazen zapomnila. Vete, kaj takrat je bilo meni vse eno. Pa če bi mi rekli smrtno obsodbo, meni se zdi, da bi čisto vse eno bilo, kaj jaz vem. Jaz sem takrat bil nekaj neprišteven. Čisto vse eno mi je bilo v glavni. Vi ste rekli v preiskavi sodniku, da če ne bi priznal, da bi nekaj eksplodiralo vas, da niste tega več prinesli. Zdaj to ne vem, ne, kaj sem jaz govoril, ker sem bil pijan, to jaz ne vem, ne. Kam mu priznal, če nisem strelil, vse pa če nisem strelil, če povem, da nisem strelil. Ko se mene rešilni notar pripjelo, me Borko sprejel, pa me je bil Borko, pa Borko rekel, mama, koliko otrok imate? Sem rekel, 7 sem jih imela, samo ena je ponesrečena, je umrla. Ki pa, koliko sinov imate, da imaš nekaj 3, ki pa enega imate? Sem rekel, sve, vidite, zapori. Zapori je, ne, je rekel, zakaj te priznal? Ja, s nekaj, vete, pijaniga so dobili, tak je bil, sem rekla, zmešan čisto, s nekaj, če je do mene bil zmešan, pa zmešano govoril prišnjo večer s Knipležom, z Janezom, no, vse, če bi Janez zašli prašal, bi vam točno povedal, ker je bil tu, sem jaz poslušala, ne, in sem rekla, pač so ga tak dobili, sem rekla, pa je pač te od straha, s nekaj, ki so ga tam imeli, pa pijan je bil, pa se je mislil, pač te priznal, ne. A tak je rekel, škoda, ki je priznal, si je Borko zgočil. No, prv pa so me dali gor na oddelek. Kar pa zadeva izjave uglednih politikov, mislim, da bi bilo prav že takrat, da bi povedali, kdo je storilec in torej preprečili sodno zmoto, če o njej lahko govorimo, seveda pod predpostavko, da je bil Peter Rotar obsojen po nedolžnem. Se to je en priliku, zdi na ta račun čakal, ne, to je še se en pripravljal, moče leto dni na to, da pa je čakal samo, da bo v naš kraj prišel, ker sem jaz govoril, da reče ga en tega bodaka poslušati, ali pa bolj reče ga starini, en je na to pripravljal se, že dal časa in je priliku skoristil, ko bo on v naš kraj prišel, da bo ga tam stisnil, ne, in je tudi tako bilo, ne. Tisti pa je povedal Novak, da sem jaz, noter bolnici, ne, tam in tam, tisti fant, ne. In je prišel doktor Novak, pol dne smo mogli se na kosilo in fetik naredili, prišel Novak, pa se dal stol, pa se je sel, co je k meni k postelje. No, sem mislila, kaj pa te zdaj? Te je pa rekel, jaz nisem vedel, da ste vi Petrova mamica. Te pa sem se začela jokat, je rekel, nič se ne jočite. Je rekel, Petra ni kriv. Je rekel, Petra je imel toliko alkohola v sebi, da on me tako maso lidi, ko so okrog njega bili, ko sem jaz sliko videl, je rekel, on ni mogel njega trofiti, je rekel, to ni mogoče in tudi s tiste hiše, ne, ko je slikano, je rekel, to ni mogoče, je rekel, to je zdaj, je rekel, samo to je tako zavito, da se to hitro ne bo odvilo, je rekel, to je taka politika, je rekel, to se ne bo tako odvilo, bo pa se. Sam postopek tudi na sodišču je tekel izredno hitro. V času dopusta so bili izvedeni psihiatrični pregledi in izvedena sama glavna obravnava konec meseca avgusta
To se pravi 2 meseca po samem uboju. Je že, samo jaz sem dobil torej recimo 28.7. sem složil obtožnico, dobil sem pa spis recimo 1 ali pa 2 dni prej, ko je bila preiskava končana. Ker lahko je bilo, jaz sem videl, ko sta tisto dva z mopedom se pripeljala, ne? Ki sta moped tam pripeljala, jaz sem ribnik upustila, pripeljala sta se z Gajšem mopedom gor in dol. Od Zroška Vesanja, odavno Brunčiča, vrst sta se pripeljala. Rdeči moped je bil in tisto dva sta moped postavila tam pri ribniku in sta šla pri ribniku noc. In moped se je prevrnil, to sem jaz videl, jaz sem pa posel med te nevom travo, pa so se za prašiče. Moped se prevrnil, je padnil krok, tja sta pa čula, da nekaj zružilo, pa je jedna zaj, bolj jedna pa videl, da moped padnil, pa prišel jedna zaj, pa moped spet nazaj, gor postavil. Pol pa sta tisto jamo odišla dalje, pa jaz za njima nisem gledal. Tam pa je Goša, moča sta šla pol s tiste jame gor v Gošu, pa mogoče bi trebalo tudi tam pogledati, če je s tiste Goše bilo možno stojila, tam je Plotajsova Goša. Nekaj tam noc sta tista dva odišla, tista dva neznanca. Jaz jih nisem poznal, pa niti nisem neke pozornosti na njih polago, vse nisem vedel, zakaj gre ta tam noter. Ne. In tudi ba je, ona je videla, tista medicinska sestra Lizika, Zorjana Bej, ko je šla v službo, da je ona je tudi sreča, neki v Goši, ko sta se tem oče gor pelala, da je dva neznanca srečala za tretjim mopedom. Posodnik, kako bi vi danes 2 leti po uboju Ivana Krambergerja ocenili preiskovalni postopek? Torej, kar se tiče preiskovalnega postopka, lahko rečem, da je bil opravljen kolikor je bilo mogoče, oziroma skrajno, pošteno, nepristransko in po svojih močih sem se trudil, da sem ga opravil čim natančneje. Glede tega želim posebej poudariti, da ni bilo nobenih pritiskov, kakršnih koli vplivanj, tako da v tem oziru mislim, da je da če danes o tem razmišljam, da je bil postopek korektno opravljen. Zagotavljam vam, da bo slovenska policija in lahko rečem tudi pravosodno ministrstvo oziroma preiskovalni organi tega ministrstva storili vse za to, da bo storilec najden.